Dimmi una base di domanda. Ah, sì? Kar jaz se začnem. Aha. Sam da mi naštimamo, da bo vred. Kaj se nam da vidim? Čaj, vidimo. On ima belino, ne. Ne, sem da je ta belinska kusoli. Se kar še enkrat to prežgala, no? To, zdaj pa, to. Ok, ja, skratka, zdaj v Sloveniji, kot vemo, zaradi krize varčevalnih ukrepov in drugih dejavnikov, kar 55 tisoč otrok živi v družinah pod pragom revščine. Problem pa je pri šolskih kosilih, da je cenzus trenutno postavljen tako nizko, da so do subvencije za šolska kosila upravičeni samo otroci, ki živijo v družinah z manj kot 180 evri razpoložljivega dohodka na družinskega člana, kar pomeni, da cenzus trenutno zajame samo okrog 18 tisoč otrok, 18 tisoč upravičencev, se pravi praktično trikrat premalo, da bi lahko vsi otroci, ki živijo v družinah pod pragom revščine dobil topel obrok v šoli, ki jim ga starši pogosto ne morejo priskrbeti. Zato smo Združena Levica, NSI in ZAB za jutrišnji odbor za delo, družino in socialne zadeve, kjer bomo obravnavali predlagan dvig cenzusa za kosilo. Mi predlagamo amandma, da se cenzus ne bi uveljavil šele 1.1.2016, ampak da bi se uveljavil že 1.9.2015, se pravi z novim šolskim letom. Predlagamo namreč, da se s prvim šolskim dnem vsem otrokom v Sloveniji zagotovi topel obrok v šoli. To se nam zdi na vsem otrokom, zdi se nam namreč nujno, da se vsem otrokom, ki živijo pod pragom revščine, z 1.9. zagotovi topel obrok v šoli. To se nam ne nazadnje zdi nek civilizacijski standard, ki si ga pod katerega mi kot družba v 21. stoletju nikakor ne bi smeli iti. Zdaj, včeraj smo ta predlog že obravnavali na odboru za socialno varnost na državnem svetu, kjer moram reči, da nas je negativno presenetil komentar sekretarke na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve, ki je predlagala, da ne bi dvignili subvencije na način, kot mi predlagamo, se pravi, da bi vsi otroci, ki živijo v družinah pod pragom revščine, prišli do 100-odstotne subvencije za kosilo, ampak je predlagala, da se za prvi razred, se pravi, za te, ki zdaj dobivajo subvencijo, ohranja 100-odstotna subvencija, za drugi razred 70-odstotna, za tretji razred pa 40-odstotna. To je nesprejemljivo in na to je opozorila tudi magister Darja Kuzmanič-Korva. Ona je sekretarka skupnosti centrov za socialno delo in državna svetnica, ki je povedala, da izkušnje iz terena kažejo, da je nemogoče, da bi ti otroci, ker tukaj govorimo o zares revnih otrocih, se pravi, če dvignemo cenzus tistimi, ki živijo v družinah z manj kot 360 evrov na družinskega člana, in je rekla, da je nemogoče, da neki mami samohranilki z pač tako majhnimi dohodki pač rečemo, vam bomo pa samo 40-odstotno subvencionirali kosilo. In s tem se strinjamo tudi v Združeni Levici, namreč vsem otrokom, ki so pod pragom revščine, je treba omogočiti 100-odstotno subvencijo, o progresiji pa se lahko pogovarjamo za tiste, ki so nad statistično določenim pragom revščine. Ukrep, če ga sprejmemo letos, bo stal v tem proračunskem letu okrog 6 milijonov evrov. Jutri pričakujemo, da bo vlada šla v argumentacijo, da za take ukrepe ni denarja, ampak mislimo mi naslednje. Zdaj,
V proračunu je 11 milijonov splošne rezerve, v proračunu je še nekaj rezerve oziroma nekaj prostora do maastrichtskega kriterija, potem prihodki iz davkov letos bodo večji od pričakovanih, ker je gospodarska rast višja od projekcij lanskega leta in po projekcijah iz lanskega leta je bil izdelan proračun, se pravi, že tukaj vidimo, da denarja bo dovolj oziroma ne bo noben problem, če bo politična volja zagotoviti teh 6 milijonov sredstev. Sicer pa samo, če pogledamo sejo, ki se trenutno odvija v državnem zboru in finančne posledice zakonov, ki jih bomo sprejemali, bomo videli, da za marsikatero stvar se najde denar, če se le politika tako odloči. Recimo, nov oziroma posodobitev informacijskega sistema FURSA bo stala 2 milijona evrov, to zdaj le sprejemamo, potem pokopi, dostojni pokop ne bi imel 700 tisoč evrov fiskalnih posledic, potem tožba sodišča Evropske unije bo imela 1,6 milijona posledic, ZIPRS, se pravi zakon, s katerim smo zdaj posegali v povprečnine občin, bo proračun stal 13,75 milijona in če smo zdaj, če tole se štejemo v bistvu na eni seji za več kot oziroma za skoraj 20 milijonov pač ta razno raznih zakonov sprejeli, res ne vidimo nobenega razloga, da ne bi v jeseni našli 6 milijonov pač za najrevnejše otroke, da dobijo topel obrok. Tako da jutri skupaj z zavezništvom Alenke Bratušek in Novo Slovenijo predlagamo ta amandma in seveda pričakujemo soglasno podporo ostalih političnih strank. Ne nazadnje so se v prvem branju vsi strinjali, da je to zadevo nujno potrebno urediti. Lahko samo vprašam, zakaj amandma, a tega prvotni predlog, ki se ga vložili v proceduro, ne predvideva? Kakšna razlika? Zakaj amandma? Zdaj po prvotnem predlogu, ki je bil skupen predlog, je prvi datum, s katerim bi začeli to veljati. Mi pa predlagamo, da se to uredi za 1.9., ker res ne vidimo nobenih razlogov, zakaj to ne bi začeli veljati takoj. Kaj pa koalicijska podpora, zdaj že preverjali? Ja, zdaj z koalicijskimi strankami se še dogovarjamo, načelno podporo opozicije imamo, oziroma dve stranki sta se tudi pridružili, da bosta sopodpisnici amandmaja, medtem ko koalicijske stranke pa se še niso izjasnile, kako točno bodo jutri glasovale. Povprečnine bodo letos. A ja, to? Ja. Te, govorimo o teh zakonih, ki se jih našteli. Pa po kopih 700, to za letos? Da sem, da pogledamo. A je vse za letos, a ne? Ja. Ja. In ta letožba in povprečnine. Vsi so ga podprli. Takrat je bila soglasna podpora. Tudi srednjo sejo so vam dali, ne? SDS. A zdaj pa tudi ne ustrajajo več tudi prvega. Oni so nam zdaj iz, ne vem, kakšnih razlogov so rekli pač, da so nam dali podpise za sklic izredne seje, ampak da pa ne bodo so podpisniki amandmaja. Amandmaja. Ja. Aha, okay. Ampak niso pojasnili, zakaj ne. Vi pa Nova Slovenija, pa ampak jaz pričakujem, glede na to, da so dali, so, mislim, da so dali podpise za izredno sejo, ker izredna seja je bila ravno pač, mislim, zato, da poskušamo to 1. Septembra urediti, da bo pač SDS kot so podpisnik to podprl. Tehnično je prvi je opozicija ne more zakonov vlagati, zato ker ne zakonuje finančne posledice. Mi smo zelo jasno tudi sami v vložitvi povedali, da hočemo uveljaviti. Ampak tehnično ne gre to, ne moreš zakona vložiti, nima vseh formalnih sestavin, če ne bi bil datum prvi, če bi bil torej v letošnjem proračunskem letu. In enako smo naredili tudi pri odpisu, smo dali prvi, ampak jasno